Pozdravljeni, sva Gašper in Klara. In na današnji predstavitvi boste lahko pobliže spoznali vlogo obleke in njene mnogotere oblike, zasnovo najine večdisciplinarne blagovne znamke Garnier 2 in pa njen razvoj skozi pretekle projekte. Podrobneje bova predstavila tudi nastanek najine zaključne kolekcije z naslovom Doma nam je lepo, ki je nastala v času pandemije. Pa bi najprej povedal nekaj o modni industriji, kako se je soočala s pandemijo, da v bistvu postavimo v kontekst. Modna industrija se je tekom pandemije soočala z različnimi težavami, ampak je v bistvu našla tudi neke ustrezne rešitve. Namreč že kar nekaj let strokovnjaki opozarjajo na nujne potrebne spremembe in redefinicijo modne industrije, namreč govorimo o drugi največji onesnaževalki na svetu. Tukaj ne moremo kriviti samo zelo umazanih in z težkimi kovinami onesnaženimi procese, ampak tudi posameznike oziroma nas potrošnike, ki prispevamo tukaj z slabimi nakupovalnimi navadami v to masovno potrošnje in pa v bistvu, da oblačila, ki še sploh niso bila nošena, končajo na odlagališčih smeti. Kako se je modna industrija odzvala na pandemijo? Predvsem je to najbolj se je pokazalo to v socialnih dogodkih, torej v modnih revijah in pa predstavitvah kolekcij. To so rešili tako, da so v bistvu modne revije prenesli v celoti na splet, ali so jih predvajali preko socialnih omrežij, ali so jih predvajali v živo, ali preko editorja ali filma. Potem so bile tudi, pomembno je podariti, da so bile modne revije veliko manjše oziroma bolj ateljejske in pač, da so odražali nek duh časa oziroma pač so poskušale nekako iti z duhom časa, da so ponesli ljudem nek eskapizem, torej pobeg pred realnostjo. Naslednja tema, ki pa je bila zelo pomembna v najinem teoretičnem delu, pa je v bistvu pač, bom začel ga z vprašanjem, kaj je obleka. To vprašanje se potem tekom raziskave te teme nadgradila z tem, kaj vse je lahko obleka. In pa potem v bistvu na tem mestu, če si vzamemo trenutek in razmislimo sami pri sebi, kako dojemamo obleko. Pač večina verjetno vas dojema obleko kot sam nek plašč oziroma neko kožo, ki jo damo nas in se z njo obdamo. Moramo pa povdariti, da je pač obleka vse več kot to. Namreč govorimo o najbolj pogosto pojavljenem vizualnem elementu, ki zaznamuje človeka od rojstva pa do smrti in tudi po smrti. In pa v bistvu zdaj vam bomo predstavila nekatere izmed oblačilnih vlog, ki so bistvene v najinem oblikovanju in pa na primerih oblikovalcev in umetnikov. Ja, kot je že Gašper povedal, je obleka eden izmed glavnih vizualnih elementov, ki obdajajo prostor okoli nas. Telo se obravnava kot tridimenzionalna oblika ali prostorska figura, ki jo obleka lahko poudari ali pa preoblikuje na različne načine. Številni modni oblikovalci rekonstruirajo že oblečeno telo na različne načine, manipulirajo s prostorom okoli nas in tako lahko vidimo tudi na prvem primeru, kjer oblikovalci z uporabo organskih in popačenih oblik spreminjajo že poznane oblike telesa. Na drugem primeru pa z uporabo ploskih struktur dodajajo prostor med oblačilom in telesom, kar posamezniku omogoča nekakšno neomejenost, saj je brezobličnost v obleki nekako nasprotje lepotnemu ustaljenemu lepotnemu idealu, ki ga poznamo, kjer naj bi obleka oblikovala telo po telesnih oblinah. Druga tema, ki je za najino oblikovanje zelo pomembna, je obleka kot dom, ampak tukaj bi se bolj navezal na arhitekturo. To pa pravzaprav, če se vprašamo, kaj naredi dom domač. Vsi vemo, da ko prostor vnesemo svoje oblačila oziroma tekstil, s tem naredimo dom domač in ga v bistvu zaznamujemo. Ta vez se je oblikovala že v prazgodovini, namreč, ko so prve strukture ljudje oblekli v kože in tkanine, so s tem zaznamovali svoj prostor in v bistvu se je posledično razvila tudi ta ideja doma in domačnosti ter lastninjenja. Namreč tistemu, kateremu so pripadale kože, je postal lastnik zamejenega prostora. O obleki lahko razmišljamo tudi kot o drugi koži, kot že omenjeno, namreč brez nje človek ne preživi. Človek se za to, da lahko preživi, mora obleči, torej da se zaščiti pred vremenskimi pojavi in pa nevarnostjo iz okolja. Zakaj lahko govorimo o arhitekturi kot tretji koži? Namreč, ko pridemo domov, se večina nas preobleče. To zato, ker so doma neki bolj ugodni pogoji, ne rabimo se zaščititi pred vremenskimi pojavi in pa pač ni načeloma neke nevarnosti.
zato pač govorimo o tretji koži. Ta oblačila so pravzaprav nekakšni habitati zunaj našega doma, ki v bistvu vzdržujejo neke idealne pogoje, da lahko preživimo tudi v surovem okolju. Ampak tu je potem vprašanje, kaj pa, ko nimamo doma ali pa recimo, ko smo čez noč primorani se izseliti iz doma. To je potem eno izmed glavnih vodil oblikovalcev, ki se ukvarjajo s tako imenovanimi dinamičnimi strukturami. Recimo na primeru, prvem primeru gre za plaž z žepi, pač konstrukcija iz samih žepov. Ideja za njim je ta, da pač se posameznik vanj lahko da vse svoje osebne predmete, ki mu največ pomenijo. Notranja plast je narejena prav tako iz žepov, zato da lahko v njih da izolacijski material in pa v bistvu, da se s tem pol zaščiti pred vremenskimi pojavi, kot tudi pač, ker gre za prozoren plašč, se v bistvu s tem identificira in pa nekako personalizira. Torej, lahko vsem zadovolji svoje kreativnosti oziroma ideje po identifikaciji. Drugi primer pa se v bistvu navezuje bolj na vprašanje brezdomstva in pa posameznikove komunikacije z družbo. Torej, da pripada neki družbi, da se lahko brezdomci oziroma ljudje, ki so brez doma, povezujejo v neke enote in torej na ta način tvorijo neka naselja oziroma urbana naselja znotraj mest. Druga tema, ki je prav tako podobna kot arhitektura, temveč se bolj navezuje na pohištvo, so torej oblačila, ki se transformirajo. Tu pač verjamem, da nima nihče doma plašča, ki postane zofa oziroma fotel, lahko pa pač to idejo prenesemo na neka druga oblačila, recimo verjetno ima vsakdo doma nek plašč, ki se mu lahko sname podloga ali pa plašč, ki ima v ovratniku vgrajeno kapuco, torej pač se prilagaja. Takšne oblačila imenujemo transformables. Delimo jih na tri skupine, torej prva funkcija, prva je ta, ki se pač funkcija ne spremeni, torej tu gre za že omenjeni plaz z podlogo ali pa za kapuco v ovratniku. Druga skupina so oblačila, kateri funkcija je prilagodljiva, torej to je recimo primer, kadar govorimo o vetrovki, dežnem plašču, ki je skrit v žepu oziroma v nahrbtniku, pa se ga potem lahko obleče ali pa pač zloži nazaj v nahrbtnik. In pa potem tretja funkcija, ki je za najbolj zanimiva, to je pa pač ta, kjer se funkcija spremeni. To je potrebno podariti, da gre za reverzibilno funkcijo. Torej ne velja, če zdaj mi razrežemo nek plašč, pa ga imamo kot namizni pogrinjak, pa ga potem ne moreš nazaj obleč, potem pač tu ni te reverzibilnosti. Torej govorimo, da pač iz ene oblačilne funkcije prehaja v čisto neko drugo funkcijo. Ne? In to je potem ta primer, kjer plašč v bistvu s pomočjo zraka napihnemo in v bistvu postane fotel. Predstavil bom primer Huseina Šalajana iz leta 2000, kjer v bistvu je zaključek kolekcije postregel za pač nekim izjemnim spektaklom. Šlo je v bistvu za pet silhuet, čisto zadnja je bila pač ta, ki jo vidimo tukaj, ker v bistvu gre za leseno mizo, ki s pomočjo pasu in izjemnega oblikovanja postane pač prenosno krilo. Verjamem, da pač tega ne bi nosilo mesto, ampak v bistvu ta oblačila se dotikajo ideje, kako varno, oziroma kako v najkrajšem času, ko pobegnemo od doma ali pa recimo, ko nimamo zadoščenih pogojev za dom, si v bistvu ustvariš bivalno okolje v času izrednih razmer, kot smo jih tudi recimo priča sedaj. In pa tudi recimo na te slike lahko vidimo, so bile še pa ostale silhuete, šlo pa za stole, ki so v bistvu imeli pregrinjala in v bistvu ta pregrinjala so postala obleka za telo, stoli pa so se zložili v obliko kovčka, ki je bil prenosen. V vsakdanjem življenju smo vsi tudi ujeti v pojavljanje pred drugimi in pri tem predstavljamo neke obstoječe in idealizirane podobe samega sebe. V različnih kontekstih lahko posameznik prevzame različne identitete, naprimer vsi najbrž nosimo drugačna oblačila doma kot recimo na delovnem mestu. Z oblačenjem in z eksperimentiranjem z videzom pa tudi pridobivamo informacije o tem, kdo smo, saj lahko, ne vem, to delamo s primerjavo našega videza z videzom drugih, te informacije pridobimo iz komentarjev drugih glede na naš oblačilni stil in pa iz naših miselnih procesov, ki nas vodijo k izbiri določenih kosov oblačil. Obleka pa seveda ni le ključna povezava med posameznikovo identiteto in telesom, temveč je v osnovi tudi družbeni pojav, saj predstavlja pomembno vez med posameznikovo identiteto in družbeno pripadnostjo. In skozi zgodovino so bile subkulture zelo pomembne pri oblikovanju skupnosti za marginalizirane, o zaveščanju o družbenih vprašanjih in so celo spodbudile mnogo političnih sprememb. Glavni način pa, kako pa prepoznamo
posameznike določenih subkultur, pa je seveda njihov oblačilni stil. Eno izmed pomembnih področij je tudi pač obleka kot skulptura oziroma obleka kot umetniško delo. Pač, če na hitro mislimo, kaj je glavna razlika med obleko in skulpturo. Pri obleki gre za neko gibljivo strukturo, ki se v bistvu prilagaja telesu in mogoča gibanje. Pri skulpturah, pa ki so pač, če izuzamemo kinetično umetnost, so toge in pa v bistvu statične, torej ne omogočajo gibanja in v bistvu pač je pač tu ta diskur, je tu ta ločnica med gibanjem in negibanjem. Da pa v bistvu lahko govorimo o obleki kot umetnosti, je potrebno pač vzpostaviti neke vzporednice. Tu pač, če se navežemo na misel, da v bistvu, če abstraktna umetnost nima nobene funkcije, torej ustvarjena iz potrebe po ustvarjanju, potem lahko sklepamo, da obleka postane umetnost, ko nima funkcije oziroma telesno ne omogoča gibanja. Ali pa pač primarne funkcije, torej zaščite in pa gibanja. Oblikovalci in pa umetnike, ki posegajo v to področje, delimo na dve glavni skupini. Pač prva skupina so obleke, ki zaradi materiala in konstrukcije narekujejo gibanje. Recimo prvi tak primer je triadni balet Oskarja Šlemerja, predstavnika Bauhausa, ki je bil narejen leta 1922 in je še danes izjemno relevanten. Šlo je pač za neke plastične in toge materiale, ki so v bistvu baletnikom in profesionalnim plesalcem narekovali gibanje. To je ni šlo za neke organske, ampak šlo za neke robotske motorizirane gibe. Potem drugi primer je tudi pač neka taka kovinska konstrukcija, pač krinoline, ki v bistvu ta, ki jo nosi, vodi z daljinskim upravljalnikom, omogoča je pač neko svojstveno gibanje, ampak hkrati je pač tu ta dilema med svobodnim gibanjem, ker pač si lahko se gibaš, ampak ne moreš se gibati tako, kot bi telo želelo. In potem recimo primer tretjega oblikovalca Nika Cavea, ki je v bistvu naredil serijo The Sound Suits, to je v bistvu še trajajoča serija. Gre pa v bistvu za tekstilne strukture, ki posameznikovo identiteto popolnoma zakrijajo, jo hkrati pač prilagodijo v neko novo, zbrišajo spol in vse. In v bistvu potem je pač tudi ta diskurs, da v bistvu, ko posameznik izgubi identiteto, si ustvari neko svojo z pač tekstilom, iz česa je narejena obleka. Druga skupina pa so pač modni oblikovalci visoke mode. Razlog, da jih uvrščamo v umetnost, so bodi si zaradi načina predstavitve revije, bodi si zaradi skulpturalnosti, torej pač, ker se v krojih in oblikah odmikajo od oblike telesa, ali pa potem zato, ker so revije izjemno performativne. Potem imamo tudi primer Alexandra McQueena, ki je z uporabo novih tehnologij in pač izjemnimi scenografijami postregel za izjemne spektakle, ki jih pač uvrščamo v top dogodke v zgodovini mode in pač ravno zaradi tega lahko govorimo o nekih umetniških performansih. No, in če pomislimo, je želja po okraševanju telesa eden izmed primarnih človeških vzgibov. Namreč že praljudje so svoje telesa okraševali s pomočjo poslikave in nošenja raznega nakita, s čimer so izražali neko svojo potrebo po samoizrazu. Skozi zgodovino se je potem okraševanje telesa spremenilo v neko izkazovanje posameznikovega družbenega statusa. Danes pa bi lahko rekli, da se ta dva aspekta okraševanja telesa združujeta. Kot okras naj bi štelo vse, kar ne ščiti zgolj zaščiti telesa, z vprašanjem, kaj točno šteje za obleko, kje se konča telo in kje se začne okras, pa so se skozi zgodovino ukvarjali mnogi umetniki in oblikovalci, med njimi na primer Meret Oppenheim in Pierre Cardin. Pomembno področje v modi je tudi humor, pač to tudi v najinem lastnem delovanju. Torej, če pomislimo na vlogo humorja, v bistvu do nekje 80-ih let prejšnjega stoletja ni bila prisotna v modi. Namreč humor je vse tisto, kar humor odraža vse tisto, kar je narobe bilo v modi. Torej, moda v prvotnem smislu je bila ustvarjena za to, da se človek počuti lepšega, da se okrasi, da pač se podaljša svoje silhueto, da se naredi bolj vitkega. Humor je bil pa pač neko zasmehovanje teh vrednot in prenapihnjenosti lepotnih idealov in nerealnih standardov. In pa za to spremembo so bili potem zaslužni najbolj nov val mladih oblikovalcev in pa pač že uveljavnih oblikovalcev iz drugih področij, torej japonske avantgarde in pa antwerpske šestice. S tem oni vnesejo v to neko zelo rigidno in strukturirano tradicionalno modo, vnesejo neke nove lepotne ideale, asimetrijo, dekonstrukcijo in pa tudi
težnjo potem, da se obleka odmika od tega, recimo, če mislimo na 70-ta leta, je bilo ta Dior look pač oprijet v pasu in potem v bistvu to odstopanje, neka Hiroshima look. V današnjem smislu, pač, če prenesemo pa potem to na leto 2020, oziroma 2022, pa je v bistvu humor zelo dobro sredstvo za promocijo modnih znamk, ker pač sploh recimo modni memeji, pač iz socialnih omrežij, tu gre v bistvu predvsem za to, da se neka ideja in pa v bistvu te revije, ki so v bistvu načeloma namenjene za zelo ekskluzivni krog ljudi, ker ga nek majhen krog elitistov vidi, v bistvu se potem ta ideja prenese na množice in postane v bistvu moda veliko bolj relevantna, ampak to v bistvu skozi ta humor. Krati pa se v bistvu potem te standardi non-stop spreminjajo, torej pač velikat se so kakšne vprašanja ali pa recimo kakšne, ne vem, humorne opaske, da v bistvu to, kar vidimo na revijah, ni primerno za na ulico ali pa v mesto, ampak pač to gre za neko idejo, ki se potem v bistvu v neki zelo blagi obliki transformira na ulici. Ne? Oblačila nam seveda, tako kot sva že omenila, v vsakdanjem življenju predstavljajo zaščito pred zunanjimi vplivi, prav tako pa tudi nudijo neko psihološko varnost. Uporaba oblačil za psihološko zaščito je zelo poznana v mnogih kulturah, kot na primer nošenje oblačil kot simbol za srečo ali zaščito pred nekim zunanjim zlom in je velikokrat skoraj bolj pomembna kot zaščita fizičnega telesa. Tukaj na primer vidimo primer japonske oblikovalke, kjer se posameznik lahko s pomočjo nekega štirikotnega krila potiskanega z realno fotografijo zamaskira v enega izmed prodajnih avtomatov, kadar se ne počuti varnega na ulici. Na naslednjih dveh primerih pa lahko vidimo, kako se oba umetnika ukvarjata s problematiko osebnega prostora, ko se posameznik primoran soočiti z javnostjo. Pomembno področje najnega oblikovanja oziroma najne raziskave v teoretičnem delu so predstavljali tudi zelo redki primeri sodobnih večdisciplinarnih znamk. Pač meniva, da v bistvu večdisciplinarne znamke odražajo duh časa in pričajo o neki relevantnosti, pač tudi nekega našega novega potrošnika, ki v bistvu ga izdelke ne zadovoljijo samo neki materialni plati, temveč tudi pač čustveni in pa pač po neki potrebi, da se obda z lepšimi stvarmi. To je potem tak primer Rottingdean Bazaar, to je pač dvojec iz Velike Britanije. Znamko sta začela leta 2015 na Central St. Martinsu. Njuno področje delovanja v bistvu obsega video, film, scenografijo, kreativno fotografijo oziroma kreativni editorial, pa potem tudi pač modno oblikovanje oziroma oblikovanje dodatkov. Drug tak zelo pomemben predstavnik je Craig Green. On v bistvu prehaja med področjem oblikovanja oblačil in pa skulpturami oziroma pač področjem umetnosti. Vsako kolekcijo naznani z skulpturo, s tem pač s to skulpturo oziroma z nekim tem performativnim delom opiše vzdušje kolekcije oziroma vzdušje, ki ga bo prikazala kolekcija. In pa v bistvu potem vidimo tudi sodelovanje, recimo, ko je za IKEA oblikoval deko oziroma pregrinjalo za posteljo na podlagi motiva, ki je bil predstavljen na reviji. In pa tretji primer je pa v bistvu Bless Studio, produkt dveh oblikovalk. Gre za večdisciplinarni studio, ki v bistvu deluje na področju interjerja, modnih dodatkov, oblačil in pa umetniških predmetov oziroma unikatnega oblikovanja. Posebno oziroma zanimivost njunih kolekcij je ta, da v bistvu nikoli ne vemo, kaj bo končni rezultat v tisti sezoni. Torej, ne vem, eno leto so lahko samo oblačila, drugo leto pa je samo interjer ali pa v bistvu produkti. In pa v bistvu, če prideva na glavno temo najnega oblikovanja, to je najna večdisciplinarna blagovna znamka Garnier 2, pa bi mogoče najprej za začetek povedal, pač zakaj sva sploh zbrala to ime. To je v bistvu francoski glagol garnir. V slovenščino ga prevajamo na tri načine, torej na okrasiti, opremiti kaj s čim in pa napolniti s čim. Meniva namreč, da s tem glagolom v celoti povzameva pristop do najnega oblikovanja, torej točno pač opredeliva najno mnenje do oblikovanja. Torej, da želiva, da se posameznik sam kiti, da se kiti njegova notranjost in da se kiti prostor okoli njega. Torej, če pač povem bolj podrobno, kaj je garnir in pa kaj je ta večdisciplinarnost, ki je toliko krat omenjena. Ideja v lastni znamki izhaja predvsem iz potrebe in pa iz nekega nezadovoljstva nad modno industrijo in pa želje po približevanju ateljejskemu delu.
Namreč veliko krat je v modni industriji problem ta, da se kolekcije fokusirajo samo na prodajo. Dejstvo je, da pač prodani produkt je zelo pomemben in da pač mora umetnik oziroma oblikovalec od nečesa živeti, ampak velikokrat gre potem te tendence tako daleč, da je kreativni proces peša ravno na račun prodaje. In tu so pač želeli narediti ta prerez in pač se osredotočiti in pa v bistvu tudi približati najin kreativni proces ateljejskemu delu. Najino oblikovanje je sprva bilo predvsem takšno, da sva ga dojemala kot neko oblačilno igro, s katero sva pač raziskala silhueta in pa materiale. Prvotno sva v bistvu je potekala pač ta igra tako, da sva v bistvu šla Klari domov, odprla njeno omaro in pa ven povlekla neke stvari, ki so najta prvo poklicale, torej šlo za zelo intuitivno in spontano oblikovanje oziroma stiliranje. Kar malo sva ugotovila, da nama to ni dovolj in sva posegla po nekih interiernih pač, oziroma pač pohištvenih elementih, tu lahko vidimo recimo yoga mat kot neko pokrivalo in pa v bistvu prišla do nekega prvega zaključka, da vse, kar lahko umestiš na telo, je obleka. Torej, ne glede na materialnost, ne glede na obliko in pa pač ali je narejena za telo ali ne, tudi ali nam omogoča gibanje ali ne, ampak najino mnenje, da vse, kar lahko umestiš, je lahko obleka. Pri tem je pomembno poudariti, da pri svojem oblikovanju veliko pač razmišlja o tem, kako biti družbeno kritično, oziroma kako podati neko mnenje. Namreč meniva, da so pač oblikovalci tisti, ki odražajo duh časa in da morajo pač v svojih delih, oziroma da je smiselno, da v bistvu s tem, ko nagovarjamo veliko množico ljudi, pač sporočimo tudi nek svoj odnos do recimo modne industrije, nezadovoljstva ali pa nekih družbenih fenomenov, ki se trenutno dogajajo, ali pa tudi pač kritičnih situacij, recimo kot je bila pred kratkim Balenciagina revija, ki je pač naslavljala vojno v Ukrajini. In potem pač gre tu za res neko to družbeno kritičnost v projektih in pa to predstavljamo skozi nek humor in samo ironijo. Namreč vse vloge, ki jih opravljava, vse vloge, ki so v bistvu povezane s poklicom oblikovanja, torej oblikovalec, fotograf, make-up artist, stilist, kreativni direktor, opravljava namreč sama. Všeč nama je aspekt, da je celoten kreativni proces najin, torej da vplivava na vse točke kreativnega procesa. Ideja za garnirjem je ta, da v bistvu, ker pač uporabljava materiale, ki niso vsakdani oziroma ne gre za tekstilne materiale, je pač dejstvo, da ne moramo govoriti o nekih zelo po telesu prijetih silhuetah, ampak se v bistvu najina oblačila zelo odmikajo od telesa, torej govorimo o zelo neki skulpturalnosti o silhuet in pa raziskava materialov, ki je pri nama zelo pomembna, namreč posega van v netekstilne materiale. V najinih kolekcijah se uporablja že veliko gradbenih materialov, karton, pa potem mavčne povoje, pa papir kašen, purpen, ne. In pa v bistvu potem se tu zavedava te sporočilnosti, namreč želiva, da kolekcija odraža neko trenutno vzdušje v nama in pa potem pač skozi silhuete poveževa to zgodbo in pa mood oziroma vzdušje, ne. Kdo je najina ciljna skupina? Pravzaprav so to vsi, ki bi imeli najine izdelke, ampak če pač to opredelim malo bolj podrobno oziroma pač malo bolj osmislim, to so posamezniki, ki cenijo svoj osebni prostor, se v bistvu radi obdajajo z sebi lepimi stvarmi in si tvorijo nek svojstven univerzum. Pri tem jim je pomembno, da pač te predmeti odražajo nek čustven naboj, torej da pač ko vidijo predmet, se v njih zbudi neko čustvo in neka intima in da gre za nek zelo primarni kontakt z elementi, da ni pač predmet sam lep, ampak da jim tudi nekaj sporoča. Opisala bi mogoče takšne ljudi kot zbiralce, namreč tudi sama rada zbirava stvari, ker pač nikoli ne veš, kaj ti bo kaj prav prišlo. In je potem pač ta aspekt zelo pomemben tudi, ker se rad obdaja z večjimi stvarmi in imaš rad manjše in večje stvari, ne. Pomemben vidik najinega delovanja tudi oglaševanje in promocija blagovne znamke. To v tem trenutku poteka v celoti preko socialnih omrežij, torej Garnir, pač na Instagramu, Garnir 2. Bistvo teh objav oziroma kako sva začela je bilo takšno, da pač vse sva fotografirala v njeni dnevni sobi. Ustvarila sva scenografijo in pa styling, potem v bistvu napletla neko zgodbo. Ta zgodba je imela podporni element besedila, torej pač teh opisov pot, ki jih lahko vidite pod slikami. Namreč nekaj pričaraš z oblačilom, nekaj pa pač tudi ta napisana beseda, ki ti da nekaj zamisliti ali pa je neka provokacija na temo, ki sva jo želela odkriti oziroma vnesti v misli ljudi.
Zakaj je pomembno, da so prisotna na socialnih omrežjih? Veliko krat je dejstvo, pač, da socialna omrežja tudi bremenijo oblikovanje, oblikovalce, zato ker pač si izpostavljen tako masovnem vplivu, da v bistvu potem podzavestno ali vsrkaš neke ideje, ali pa tudi v bistvu to, da se potem non-stop primerjaš in gre pač tu za neko to negativen naboj pač v oblikovanju. Ampak dejstvo je, da je pomembno, zato ker pač spoznaš širši krog oblikovalcev in umetnikov. In pa v bistvu na tak način sva tudi spoznala oblikovalko Marjam Kejhani, ki je bilo v bistvu najno prvo sodelovanje. Ona je berlinsko-kanadska umetnica in pa oblikovalka klobukov. Našena je na Instagramu in v bistvu želela, da bi ustvarila za njene klobuke nek editorial. Njen edini pogoj je bil, da je v bistvu pa zgodba se vrti okoli Pierroja, torej tega dramskega lika. Mija sem potem ustvarila to zgodbo, The Story of Pierrot and Foam Girl, pač penasta deklica. In pa v bistvu sva v editorialu nesla te njene klobuke. Naslednji projekt, to je bil pa v bistvu prvi nek večji projekt, je pa Grofica Castiglione gre v bolnišnico. To je bila v bistvu najna prva skupna kolekcija. Leta 2019 na vsakoletni zaključni reviji katedre za oblikovanje tekstil in oblačil. Kolekcija je bila nagrajena tudi za najboljšo kolekcijo. Gre pa v bistvu za neko pripoved v prikazu devetih silhuet. Zgodba se odvija skozi materiale in pa skozi silhuete. Želela sva namreč, ko sva se ukvarjala s tem pač, kam bi šla ta grofica, torej Virginia Olduini, kam bi šla, kakšna bi ona šla v bolnišnico, kdo bi jo pospremil tam, kdo bi jo sprejel, kako bi se ona soočila s svojo nemočjo. In potem je v bistvu prišla neka ta ideja ven, da v bistvu na začetku vidiš v celem nekem tem glamuroznem outfitu, ki je bila njena fotografija naprintena na karton, pa potem medicinske sestre, pa na koncu recimo, ko je odpuščena iz bolnišnice, kot nek šopek, ko dobiš v bolnišnici šopek rož in pa v bistvu neko lajšanje bolečine. Imela sva priložnost, da je bila kolekcija prikazana na tri različne načine. Torej, prvi način je bil že omenjena modna revija Performance, odvijala se je na Fužinskem gradu. Kar je bilo tu pomembno, je to, da sva izbrala posameznike, ki so v bistvu tem oblačilom vdahnili neko svojo energijo, neko svoje življenje. Namreč menimo, da oblačila niso zgolj zato, da so pokazana, temveč morajo živeti pač, ko so narejena oziroma ko jih oblikovalec da proč od sebe, morajo živeti neko svoje življenje. Posnela sva tudi editorial s pomočjo kartonastega ozadja in kartonastih elementov. Sva pa ustvarjala nek francoski vrt oziroma neko vzdušje vrta. In pa v bistvu potem je bil ta editorial objavljen tudi v reviji OE Magazine. Konec leta 2019 pa sva bila strani Vladimirja Vidmarja, torej kustosa Male galerije Banke Slovenije, povabljena, da razstaviva to razstavo. Šlo je ponovno za neko predstavitev oziroma v smislu vrta, ki sva pač ga poustvarjala s penastimi rožami in pa tepihi. In pa v bistvu, kar je najpomembnejše pri vseh treh predstavitvah, ki ste jih videli, je to, da v bistvu sporočilnost in duh kolekcije se ne razvijata. Mislim, se ne spreminjata, temveč ostajata ista, v bistvu duh kolekcije skozi isti. Ustvarjala sva tudi scenografijo za diplomsko delo Unipol Jurija Fidela. To gre za pač te kartonaste elemente z inspiracijo v športu polo. In pa editorial za revijo New Edge z naslovom Garnirlandija. Tu se v bistvu prvič sploh uporablja te kartonaste elemente, namreč vse, kar vidite, je v bistvu karton, torej v naravni velikosti karton naprintan. Ideja v bistvu zatem je bila, da predstavljava svoj univerzum in pa nisva želela namreč ustvariti nega navadnega editorijala, temveč pač nek najin svojstven editorijal. In pa projekt Garnir 2 pekarna, ki pa v bistvu bil realiziran v okviru sejma modnovanja na fakulteti. Šlo je v bistvu za nek pop-up store, kjer smo pač oblikovali izdelke in pa nek vzdušje za prodajo izdelkov. Mija sva se takrat odločila v bistvu za pekarno, ker nama je misel na kruh zbujala neke nostalgične občutke in pa spomine. In sem potem želela to pač prikazati z neko to scenografijo, recimo, ki sem jaz ne sposodila, ampak ki sva je pač črpala na vdih v zgodbi Jankota in Metke. Nastali so potem izdelki serije prepariranega kruha in pa peciva. Recimo lahko vidimo svečnike, hlebec kruha, ki je postal adventni svečnik, in pa recimo kifelček, ki je postal broška. So pa istočasno izdelala tudi tekstilne izdelke, torej tekstilne prtičke, ki so v bistvu bili inspirirani z nekimi kuhinskimi krpami in pa najinimi motivi.
No, najin zadnji in do sedaj najbolj obsežen projekt pa je kolekcija z naslovom Doma nam je lepo. Nastala je iz najine potrebe po vsaj začasni vrnitvi v otroštvo, ki ga oba dojemava kot neko obdobje pristnega veselja, topline in varnosti. Izhodišče za nastanek kolekcije so bili spomini na najino otroško, neobremenjeno ustvarjanje in pregledovanje najinih ohranjenih risb in drugih ročnih izdelkov, ki so jih imela shranjena iz otroštva, pa so v nama vzbudili močne občutke, ki so najino to vodili skozi celoten oblikovalski proces. Pri oblikovanju kolekcije sem se tudi oprla na misel, vzeto iz objave Gašperjeve risbice v reviji Cicido. Ta del stavka, ker jih je Gašper narisal čisto po svoje, tako kot ve, ko sam ve, da je najlepše, nekako povzame to bistvo otroškega ustvarjanja. Saj gre za svobodno kreativnost, ki še ni obremenjena s pravili zunanjega sveta in nekimi lepotnimi ideali, ki jih kasneje potem prevzamemo v procesu odraščanja. Sledi tudi nekim imaginarnim slikam, ki si jih otroci sami ustvarjajo. Veliko inspiracijo so tudi predstavljale te proporcije figur, ki sva jih risala kot otroka. Ti se ne skladajo z realnimi merami telesa, in družbeno sprejetimi lepotnimi ideali, temveč sledijo povsem svojim načelom, ki sva jih potem želela tudi midva ohraniti pri oblikovanju, in izdelavi oblačil. Kolekcija tako v sebi nosi nek igriv otroški duh, ki združuje te vloge obleke, ki sva jih prej omenila, in z realiziranimi silhuetami želiva povrniti prisotnost ustvarjanja z uporabo mnogih ročnih tehnik, pa stremiva k vse večji uporabi le-teh v sodobnem modnem oblikovanju. Tukaj lahko vidimo celoten line-up kolekcije, predstavila pa vam bova tudi posamezne silhuete, ki so bile potem realizirane. No, prva silhueta je prostorsko najbolj obsežna in skulpturalna. Inspiracijo sva našla v vazah in drugem porcelanu, ki se nama je kot otrokoma zdel nedosegljiv. Konstrukcija je izdelana iz kosov trde lepenke, ki sva jo potem skrivila v to želeno obliko in vmesne prostore zakrila z povoji, pomočenimi v lepilo. Na ta način sva dobila to trdno obliko, ki drži neko obliko abstraktne vaze. Na površino pa se bo potem aplicirala ročno izdelane aluminijaste rože in tako je na strukturi več kot tisoč teh zgubanih rož. Druga silhueta je izdelana iz vreč za vakuumsko shranjevanje oblačil, ki so nato z likalnikom oblikovane po kroju v to obliko obleke. In potem so te vreče napolnjene z odejami, ki so ročno poslikane z motivi hišk in na drugi strani s črtnim motivom. Pač vsebina obleke se tako lahko prilagaja posamezniku, saj se lahko na ta način obda z predmeti in oblačili, ki so mu najbolj ljuba in tako nekako nadomešča svoj dom, ko je izven doma. Del te silhuete je tudi na glavno pokrivalo v obliki pentlje, ki je izdelano iz poliuretanske pene. Tretja silhueta je v osnovi sestavljena iz krinoline in pokrivala. Osnova obeh kosov je prožna vrtna mreža, ki je potem prekrita z bombažnimi pentljami. Za te pentlje so porabila približno 15 metrov blaga in s to mrežo pa sva dosegla te želene organske oblike, ki so naju pač inspirirala iz otroških risb. Naslednja silhueta je sestavljena iz svilene obleke, ki je ročno poslikana z barvami za svilo. Inspiracijo za to sva dobila iz teh otroških spominov na poslikavanje svilenih rut. Na glavno pokrivalo pa je sestavljeno iz osnove, to je klobuka in potem ovitih žic v oblikah rož, ki so ovite v svilen papir. Naslednja silhueta je sestavljena iz obleke in ogrinjala.
Obleka je narejena iz akrilne tesnilne mase, ki je premazana čez osnovo, izrezano iz tila. In umetna masa zaradi te neke svoje posebne aplikacije posnema teksturo smetane, ki je tudi pač nek velik del najinih otroških spominov. Ogrinalo pa je predstavlja enega izmed najbolj kompleksnih kosov kolekcije, saj je na njem prišitih več kot 10 000 koruznih zrn. Vsako koruzno zrno je bilo takoročno izbrano, dvakrat preluknjeno in potem prišito na osnovo iz bombaža. Naslednja silhueta je sestavljena iz krila in plašča. Plašč je narejen iz digitalno potiskanega poplina in potem vnotraj pa so umeščeni dve plasti odej, ki plašču dajo mehkobo in toplino. Inspiracijo za to sva seveda vzela iz spominov na igranje pod odejo, ki pač otroku omogočajo neke neskončne možnosti. Krilo pa je sestavljeno iz dveh plasti, prosojne in neprosojne, ki sta skupaj prešiti po teh vzorcih snežink. Neprosojna plast je potem na nekaterih mestih izrezana, zato da krilo dobi večjo globino in tako nekako tudi vidimo notranjost. Zaradi izjemnega volumna krila pa potem ga lahko uporabljamo tudi kot nekakšno zavetje. Zadnja silhueta pa je nastala po inspiraciji iz risb otroških obrazov, ki so tudi povezujoči del obeh oblačilnih kosov. Te risbe sva potem digitalno natisnila na bombaž in jih prišila na kombinezon oziroma iz njih sestavila na glavni obroč. Kolekcija je bila predstavljena oktobra 2020 v sklopu Ljubljanskega tedna mode. Predstavitev je potekala v obliki performansa, skozi katerega sva želela poustvariti te občutke domačnosti. Scenografijo, ki sva jo zasnovala in oblikovala, je predstavljala dnevno sobo, ki jo velikokrat dojemamo kot neko središče doma. Sestavljena je bila iz kartona in potem ročno porisanega papirja. S preprosto temi narisanimi motivi pohištva in dekoracije za dom pa sva želela ohraniti ta pridih otroške risbe, ki spremlja kolekcijo že od samega začetka. Potem so za kolekcijo ustvarili tudi nek interaktivni editorial. Idejo za to so dobila iz otroške igre oblačenja teh papirnatih figuric. Pritegnila je naju ta ideja zato, ker je zelo preprosta in otroku in tudi pač odraslim lahko predstavlja več ur zabave. In ideja za tem je pa to, da širša publika lahko sama s pomočjo tega papirnatega seta, vsak si lahko sam doma ustvari svoj nek editorial in te silhuete postavi v prostor, kot sam želi. No, za prikaz kolekcije pa sem se odločila, da tudi fotografirava dvakrat. Tako so nastale studijske fotografije, ki sva jih opremila z otroško risbo, druge fotografije pa sva posnela doma, saj sva pač želela ohraniti ta duh kolekcije in pa tudi njen naslov, Doma nam je lepo. No, pač upam, da ste dobili nek uvid v najino delovanje, najine znamke in pa pač tudi na splošno v modno oblikovanje ter v vlogo obleke. In pa v bistvu na tej točki bi se zahvalila za vašo pozornost, ker je to iz ene strani vse. Če ima še pa kdo kako vprašanje, pa nam ga lahko zastavi. Hvala.